43. most greh koncu. Kakšna je vaša ocena? Torej, za nami so sejemski dnevi, prvi zbrani vtisi, analize, tudi po razgovorih z razstavljavci so precej pozitivni. Jaz moram reči, da smo tudi uresničili vse tisto, kar smo najprej napovedovali. Sama podoba sejemska, tudi sama promocija razstavljavcev je bila izjemno dobra. Veliko število novosti je bilo predstavljenih, na kar smo posebej ponosni, ker v teh torej, kriznih časih je še kako pomembno, da si inovativen, da si razvojno naravnan. Nekaj pobud je za to, da se morda prilagodimo časovno, kar pomeni, da ga časovno še skrajšamo. Seveda pa zato mora biti večina razstavljavcev, kar bo nedvomno pokazala anketa. Moramo reči, da beležimo nekoliko manjši obisk, ampak tiste prve ocene so, da so pa obiskovalci izjemno kvalitetni, kar pomeni, da so prišli z interesom, da so prišli tisti pravi in mislim, da je to tisto pravo, kar je pravzaprav dobro. Seveda pa bomo v bodoče tudi naprej še poskrbeli za kakšne atraktivne dogodke, ki pa bodo vendarle še nekoliko nadgradile to številko v prihodnje. Vsekakor je sejem priložnost, da se pravzaprav srečajo ta mnenja, se pravi obrtnikov, podjetnikov, pa tudi za predstavniki vlade, tudi ostalega gospodarskega in političnega življenja. In mislim, da je tu izjemno pomembno, da se takrat predstavijo seveda možnosti enih in drugih, da se ustvari nek pozitiven dialog, ampak ta dialog pa seveda mora voditi k nekemu napredku. In običajno je tako in vsi si želimo, da bi tudi letos bilo tako. Če gledamo za strani obrtno-podjetniške zbornice, smo stvari napravili dosti. Imeli smo visoke goste, prav tiste goste, ki smo jih rabili od premijeja do ministrov. Povedali smo vse, kaj mora država napraviti, tudi nekakšne obljube smo dobili. In seveda zdaj je na nas, da to izterjamo. Smatram, da bomo za družbo Celjski sejem naprej delali zelo dobro in smatram, da bomo tudi naslednje leto našli skupen jezik za nastop, skupni nastop naših obrtnikov in podjetnikov in seveda tudi nastop obrtno-podjetniške zbornice z vsemi sporednimi aktivnosti. Če govorim kot razstavljalec, smo iz tega sejma potegnili to, da smo si pridobili dela za celo zimo in tudi približno za celo leto. Drugače na tem sejmu moram povedati, da je ena razlika. Danes ljudje na internetu pregledajo, kaj hoče kupiti, potem pride na sejm to prijeti in se iskati dodatne informacije o artiklu. In tudi funkcija razstavljavcev je drugačna. Včasih smo na sejm prodajali, danes svetujemo, navdušujemo in potem ljudje ali pozneje pride kupiti ali pa kupijo v trgovski centri. Kakšna je vaša ocena letošnjega 43. mednarodnega obrtnega sejma? Moja ocena je, bom rekel, pozitivna, ker dogodki in predstavitve, ki smo jih bili deležni v tem času, mislim, da so pokazali napredek in, bom rekel, korak s časom, glede na to, kaj danes tržišče zahteva, kaj se išče, da so tudi vsi razstavljavci se nekako prilagodili trendom, tako na energetskem, kot drugih področjih, ki jih čas zahteva. Na sporednih prireditvah, vseh delavnicah, konferencah in seminarjih smo pričakovali nekaj več, kot smo bili dejansko na teh zadevah udeleženi. Ampak definitivno bomo zadeve proučili, posebno bo narejena temeljita analiza, saj kar se tiče naše strani in tudi z Celjskim sejmom se dogovarjamo, da bomo zadeve mogoče peljali ali pa zapeljali malce drugače, tako da bo dejansko tisto, kar se bo izpostavljalo na tem sejmu, doseglo svoj namen. Tu imamo v mislih te udarne teme, ki naj dejansko zapolnijo dvorane, tako da bomo imeli premalo sedežev, ne pa preveč.